Pavlič pravi, da bo predvsem ljudski župan. Vse projekte, vse investicije bomo začeli od spodaj gor, srečevali se bomo v kulturnem centru ali pa na lokacijah, kjer bodo večje investicije, pred vsakim osnutkom proračuna. Delo bom z ljudmi, za ljudi in vsekakor tudi z občinskim svetom sodeloval kar se da enotno. Prednostne naložbe pa, gradnje mostu v Mršeči vasi, obnova ceste od gasilskega doma do mostu v Gorenjem Vrhpolju, ureditev križišča v Mahorovcu, pridobitev koncesije za dom starejših občanov, mladinski center in nov prostor za gasilsko zvezo. Prav tako obljublja zmanjšanje komunalnih prispevkov tam, kjer jih odmerja občina, ter subvencioniranje malih čistilnih naprav.